Pozdravljeni. Po veliki nagradi Singapurja lahko zasledimo ogromno člankov, prispevkov, sestavkov, ki so dobesedno hvvalnice Karlosu Saincu Mlajšemu. Pa sam sem se začel spraševati, kje so bili mnogi izmed teh avtorjev do sedaj. Po zmagi na veliki nagradi Singapurja, so mnogi članki, prispevki in seveda sestavki posvečeni Karlsruheju Jr., lahko bi rejali, končno. Pred več kot dvema letoma sem naredil poseben prispevek, v katerem sem ugotavljal, da je Karlsruhej v bistvu neviden, a pravzaprav zasluži si našo pozornost, čeprav bomo videli. Da mnogi autori, kot običajno, so začeli rahlo upretiravati. Sam preberem kar nekaj člankov, ki se ukvarjajo s formulo 1, drugače nisem na tekočem z dogajanjem, z mišljenjem, z tistim, kar se dogaja v zaodrju. Presenečen sem bil, ko so mnogi autori, predvsem italijanski, začeli z izjemno drzno primerjavo. Za njih, kar so naj mlajši, je kar naenkrat začel biti podoben Dikiu Lodi. Seveda, s trikratnemu svetovnemu prvaku, formula ena, ki je dva naslova osvojil, skuderijo Ferrari. In verjetno, kar so naj mlajšemu, se takšna primerjava lahko izdi izjemno velik kompliment. Ampak že karakterno neki loda. Ni bil niti zdaleč podoben Karlosu Sajcu mlajšemu. Namreč podrežal, piker, direkten. Lahko bi rejali, da je neki laud, da je bil izjemno podoben, naprimer Hrvnu Tumarku. Njega je bilo strah v obraz povedati tistega, kar si je mislil, in pogosto krat njegove misli niso bile lepe. Na to ne zmanjša pomena, ki ga je imel Nikolaus v zgodovini formulena, da ne bo pomote. Napisal je ene izmed najlepših strani v zgodovini tega športa. Ampak po drugi strani, tudi njegova zgodba s Ferrari se ni končala lepo. Namreč, ko je leta 1977 matematično osvojil naslov svetovnega prvaka, je enostavno zelo putnil vrata. Oče je v ekipi Rebeka in uh, ni odpeljal niti zadnjih dvigov v sezoni. Ampak danes, marsikateri avtor pozablja na ta znana zgodovinska dejstva. In kot sem že povedal, to obnašanje je del neke je laude. Ne smemo ga upoštevati, ne smemo ga izpustiti, tako kot ne izpuščamo njegovih izjav. Njegovih zmag, njegovih naslovov. Ampak kar Sanjc mlajši, je, seveda, samostojna osebnost, in ni prav, da ga primerjamo z nekom iz preteklosti. Tako kot ni prav, da naprimer, nekateri so primerjali njegovega mošćnega kolega Šarla Lecklerja z Žilom Vilnevo. Sveda, lepo je igrati na nek ton nostalgije in skušati prepričati v oči navdušencev, da se bo zgodovina ponovila. Ampak ni bilo zadosti tisto, kar so napravili pri Meklarnu na začetku turbohibridne dobe, ko je dobavitelj motorjev Honda si želel podobnih uspehov kot tistih v 80-ih in 90-ih. Zgodba, ki je konec dobro poznam. In pravno takšne primerjave, da je kar naenkrat Karlo Sensen mlajši, podoben Diki Vladimira, so me spravile do razmislika. Namreč, kdo pa so vsi ti avtori, ki kar naenkrat pridejo do takšnih, verjetno, mnogim navdušencem ter navijačem všečnih zaključkov. Namreč gre za mnenje, ki ima neko argumentacijo, ali gre za članek, ki je na lažni začetek, da bo nekomu všeč. Na mrež, če nekoga imenujemo za drugega, nikija Laudo, nekako implicitno poudarjamo, da bo ta drugi lauda tudi zmagal, ogromno dirk in seveda na slovo. Nekaj. Za kar avtori nimajo zagotovila, in niti osnove. A kaj, ko mi, navdušenci, imamo izjemno kratek spomin, običajno držijo od ene velike nagrade do druge, seveda, odvisno koliko vikendov je vmes. In prav tu moramo postati malce bolj kritični, malce bolj natančni. V mojem osebnem videnju. Ne smemo nasedati takim izjemno cenjenim zgodbam, kaj ti svet, formule ena, ostaja nažalost izjemno podoben tistemu, kar nam kaže serija Drive to Survive. Nekaj, kar je popolnoma izmišljeno in kjer se intrige ter sovraštvo izmišljujejo avtori in ne odražajo tistega, kar se v resnici dogaja. Na progi, v Pedopogu, in seveda za njimi. In to je nekaj, na kar ne menim, da bodo morali tudi odgovorni v formuli ena začeti razmišljati. Namreč bo e, formula ena postala nezanka, ali pa kategorija motošporta, ki se ima za vrhunsko. To izmišljanje, zgodbi, primerjav. In seveda usporednic, ki nimajo stika z realnostjo, znajo biti, konec koncev, dvoorezen meč. Kaj pa, če zmaga Karla Sajnja mlajšega v Singapurju ne bo obrodila podobnih rezultatov v prihodnosti, kaj bodo napisali takrat avtori, ki danes primerjajo Sajnja z Luno? Mogoče bodo zopet začeli pisati o dvojcu Leclerc Vilnius. In na to mi, navdušenci, moramo biti pozorni, kaj ti dovolj je, da nas tako vlečejo za nos. Pa za danes, seveda, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in naslednji.